Smo pripravljeni? Začnimo zdaj! Sta skupaj močnejša. To je taka moč. Ali šipkejša. Ne moram več, hiter. Ju naloge bolj zbližajo. Zato so prišla v ta šov. Ali oddaljijo. Trudi se. Ja se trudi, kaj stava? Se poznata dovolj dobro. Lepa. Ali slabo. Ti so dal partnerja na prvo mesto. Ti so pa kariero. Jaz sem pa halo. Kateri par bo postal super par? Od 2. aprila v nedeljo in ponedeljek zvečer na Pop TV.